Ja, lepo pozdravljeni, sem Andrej Lukan, prihajam iz podjetja Interseme. Interseme je pač firma, ki se ukvarja s semenskim krompirjem. Smo specializirani ponudnik semenskega krompirja in zelo uspešno že zadnjih 4 leta sodelujemo s KZ Krko. Smo dobavitelj sorte Arov, ki je v KZ Krki najbolj zastopana zgodnja in prva zgodnja sorta, ki se trenutno tudi najde v vseh supermarketih, kot slovenski krompir, najbolj zgodna pridelava. Upamo tudi, da bo še naprej Arov najbolj zgodna in najbolj uspešna sorta in da bomo še naprej vzdrževali tako sodelovanje naprej z vsemi našimi partnerji. Lep pozdrav vsem poslušalcem Radija Krka izpred zadružnega nakupovalnega centra v Žabji vasi v Novem mestu, kjer kmetijska zadruga Krka danes organizira krompirjado. Lepo povabljen, da nas obiščete in poskusite številne jedi iz mladega krompirja in kupite mlad dolenjski krompir. Zadruga je zelo vesela, da lahko že 2 leti zapovrstjo organizira krompirjado in upamo, da bo ta prireditev postala tradicionalna. Bistvo dogodka je, da želimo spodbujati zavest o zdravem načinu življenja in predvsem, da je lokalno predelana domača zelenjava vir zdravja, mineralov in vitaminov, ki nam podaljšujejo vitalnost in življenje. Na naših stojnicah lahko kupite številno zelenjave naših pridelovalcev, od krompirja, solate, malin, buč, kumar in celo tudi že mlado papriko imamo. Tako da lepo vabljeni pred zadružni nakupovalni center v Žabji vasi v Novem mestu. Three.